Drage gledalke in dragi gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Signal. Danes se bomo posvetili pomembnemu in kompleksnemu svetu kmetijstva ter spregovorili o izzivih in perspektivah, s katerimi se srečuje slovensko kmetijstvo. Kmetijstvo je osrednji del našega vsakdana, saj zagotavlja hrano, surovine in delovna mesta. Vendar pa se slovenski kmetje vsakodnevno spopadajo z različnimi težavami, ki segajo od gospodarskih do okoljskih. Omejenost naravnih virov, podnebne spremembe, konkurenca na trgih, prilagajanje evropski zakonodaji ter zahtevan glede okoljske trajnosti so le nekatere izmed njih. Nocoj bomo raziskali kompleksnost slovenskega kmetijstva in iskali možne rešitve za zagotavljanje trajnostne, konkurenčne in v prihodnosti usmerjene kmetijske panoge v Sloveniji. Nocoj so z nami Branko Tomažič, kmet in državni svetnik. Dober večer. Čir. Marko Balažič, predsednik Slovenske ljudske stranke. Dober večer. In dr. Jože Podgoršek, nekdani minister za kmetijstvo. Dober večer. Dober večer. Prvo vprašanje zadeva vse vas, ampak bom prosila vas, gospod Tomažič, da začnete. Kaj so glavne težave, s katerimi se soočajo kmetje v Sloveniji? Ja, lahko bi rekel, da se v kmetijstvu iz leta v leto težave večajo. Zmeraj večje, bi rekel, birokracije, ki zelo duši slovenskega kmeta. Po drugi strani imamo okoljskih ukrepov neverjetno pritisk okoljevarstvenikov na kmetovanje. Naj rečem, da slovenski kmet je skozi zgodovino obdržal naravo, sedaj pa nekateri kavč, briko ekologi ali naravovarstveniki diktirajo, kako bi morali kmetje kmetovati, kakšne ukrepe bi morali imeti za zaščito naravo, kdo pa je naravo zaščito kot mi kmetje skozi stoletno zgodovino. In to mislim, da je velik pritisk. Po drugi strani je ekonomski položaj slovenskega kmeta se slabše. Delitev pogače od vil do vilic je nesorazmerna. Prvi v verigi dobi zmeri premalo, ali je to pšenica, ali je to mleko, ali je to meso. Na drugi strani pa v verigi nekateri dobijo več. In ne nazadnje tukaj izgublja ne samo kmet, na koncu tudi potrošnik. In če gledam, v zadnjem času se prav ta okoljevarstvena bitka evropska proti kmetu, ki onesnažuje okolje, ki živali, krave so največji onesnaževalci, to je noro, da sploh to poslušamo in mediji in vsi to polizirajo in govorijo, kako je krava največji onesnaževalec, čeprav zdaj se je malo potihnilo, ker so določeni strokovnjaki jasno povedali, da tu ni res tako. Ne, na drugi strani transport, no, da sem slišal ministra za promet, ki je izjavil, da je transport največji onesnaževalec. Ali pa bi rekli, mi kmetje recimo skozi Pavsko dolino ne porabimo toliko gnojila, kot ga eni kamion, ta Bluetooth spusti v rejo, ki rabi pri izgorevanju za potrebe nafto. Ne nazadnje je ta agenda evropska zdaj proti kmetstvu in kako bi zmanjšali pridelavo hrane, naspelje v tako, bi rekel, za kmete čudno občutno, in so sploh mladi noče odločili, da bi šli po poti svojih staršev, da bi prijamili kmetije. Moram reči, koliko staršev pravi, ne vem, komu bom dal kmetijo, ker je nezanimiv poklic. In z vsem temi, da se moraš ukvarjati, ker gledajte, kaj se bedi danes na slovenskim kmetom? Pa se smo kot največji zločinci. Vse mora biti predalčkno, vse napisano. Zakaj? Vse kmeti, kaj misli, da je hrana zdrava in varna zaradi vseh te birokracije? Ni res. Hrana je zdrava zaradi tega, ker je slovenski kmet še pošten, naraven in ker je njegova morala še tako močno visoka, da v svojih postopkih dela pošteno. Mi smo najmanjši porabniki fitofarmacevtskih sredstev v Evropi, najmanj gnojil porabimo, najmanj bi rekel antibiotikov. In zdaj, kaj je pa najhujši pritisk na slovenskem prostoru, je pa ta nora zaščita zveri, posebno volka, medveda. Tukaj se grozna bitka ustvarja, ampak to ne gre toliko, da bi volkec živel. To so odločne službe, ki dobijo veliko denarja. Po drugi strani pa volk bo pregnal iz podeželja človeka, slovenskega človeka, ki s tem bo uničil svojo kulturo, svojo identiteto, svojo moralo, svoje družine. Ker v mestih smo že izgubili to našo nacionalnost. Na podeželju jo pa še ohranjamo. Po drugi strani pa multinacionalke bodo pretakale
hrano, ki je domljive kakovosti iz drugih celin, ki nimajo takih nadzora, takih ukrepov. Tako da tukaj vidim, to so te žalostne zgodbe, ki se trenutno in zato je tudi prišlo do teh pobud kmetov, da se zoprostavimo temu negativnemu trendu do slovenskega kmetijstva. Namaj, da bili veseli, kmete pohvali, da pridelujejo zdravo hrano, dobro hrano, jih pa tlačimo, blatimo, zasramujemo, nobenega priznanja ne damo družbo. In to mlade odrača od kmetovanja. Gospod Balažič, se strinjate? Se mi zdi, da je gospod Tomažič že naštel kar veliko teh razlogov oziroma cel diapazon problemov. Dejansko je tako. Kmetje, če lahko temu tako rečem, na koncu te prehranjevalne verige. In to, kar on dela, za kar ga rad cele dneve, mu na koncu dneva prinese malo. In če ti to stiskaš, je tega samo še manj. In zaradi tega potem na eni točki stvar enostavno poče oziroma postane netrajnostna. In žal moram reči, da se politika, pa ne samo te vlade, ampak že kar precej oziroma vrsto let, zmeri operirala s tem, da ni dojela tega koncepta korenčka in palice, ampak da se je uporabljalo bolj kot ne samo palico. In enostavno se je zdaj kmete potisnilo v nek položaj, ko nekateri ne zmorejo več. In zakaj je pa to slabo, ravno tako, kot je gospod Tomažič dejal, nam umanka vizija, nam umanka tist končni cilj, kaj vendarle kmet prinaša. A veste, želimo mi zdravo, dostopno hrano na krožnikih, a želimo kulturno obdelano krajino, a želimo narodnostno identiteto in tako naprej. In kdo je tisti, ki to zagotavlja? Seveda kmet. In po vsej logiki bi morali kmeta podpreti, mu pomagati, da bi lahko deloval in svobodno in delal tisto, kar zna delati najbolje. Ampak se stalno vtikamo v njegovo delo, govorimo mu, kaj sme in ne sme, potem dobimo še ta pritisk z Evropske unije, za katerega se na koncu dneva izkaže, da ni toliko pritisk z Evropske unije, kolikor je pritisk naših nepremišljenih potez naših uradnikov, ki seveda spet do določene mere ne razumejo situacije in pridemo v nek začaran krog. In žal mi je, da so stvari prišle tako daleč, da so spet mogli kmeti na ceste in zahtevati, da se stvari spremenijo. Politika pa ste sami videli, da namesto, da bi jih poslušala, da bi stopila nasproti, rekla, v redu kmeti, razumemo vas, želimo zdravo hrano, želimo konec koncu zaradi tega tudi zdravo družbo, je šla raje nasproti. In tukaj imamo mi ključni problem. In glede tega se moramo pač vprašati, v katero smer želimo iti. Gospod Podgoršek, vi ste bili nekako na obeh straneh tega kovanca, ste vodili ministrstvo, hkrati pa tudi sami delovali kot kmet. Kje pa vi vidite največje izzive slovenskega kmetijstva? Ja, hvala lepa za vprašanje. Mislim, da sta moja predhodnika osvetlila ključne problematike na področju kmetijstva. Sam osebno menim, da pa vendar lahko tudi politika pripomore k temu, da se ti ključni izzivi pričnejo odpravljati. Samo izkušnja iz mojega mandata, dela na ministrstvu, ko smo izvajali pomoči zaradi visokih cen energije, zaradi vojne in tako naprej. V bistvu smo verjetno prvič v skoraj da v zgodovini Republike Slovenije prožili pomoč na način, da kmetu ni bilo potrebno narediti ničesar. Kajti kmetijski resor ima vse podatke, vse hektare in smo takrat kot minister sem mogel skoraj da postaviti pol ministrstva na glavo zato, da smo razumeli, da če vemo vse o naših kmetih, dajmo pomoč tistim, ki jo potrebujejo, brez da birokratiziramo ta ukrep, brez vlog, s tem ima potem agencija za kmetijske trge veliko dela, pa so zamude pri izplačilih in tako naprej. Ravno tako pri pomoči za čebelarje. Kajti pri teh pomočeh se velikokrat zgodi, da ko smo se z deležniki pogovarjali za posamezne pomoči, smo se uskladili za neko vsebino, se lomili roke zaradi proračuna. Na koncu je bila realizacija vedno precej nižja od tega, kar smo se dogovorili, ker ljudje niso dajali vloge, zato ker je bila pozabili, niso znali, niso kakorkoli že. In zato je bila moja velika želja, da tukaj priskočimo na pomoč resnično na ta način, s čim manj birokratizacije, dajmo pomoč ljudem takrat, ko jo potrebujejo. Kar se tiče okoljskih ukrepov, moram biti tudi kar iskren, tudi na tem delu smo že v času tudi mojega mandata veliko razpravljali okrog okoljsko občutljivih travnikov, pa posebnih režimov, kopoznih košenj in tako naprej. In kaj smo ugotovili v bistvu skupaj, takrat še v funkciji državnega sekretarja,
ko smo se na okoljskem ministrstvu srečevali prvič s tem tako imenovanim evropskim pilotom proti Sloveniji, ne, torej grožnjo neke sankcije zaradi izgube biodiverzitete. In ko smo se pogovarjali okrog strogih režimov, poznih košenj, po 1. avgustu in tako naprej, v bistvu ugotovili, da s tem praktično na mnogih primerih, dokazano z fotoortu posnetki v časovni skali, poslabšujemo pogoje za biodiverziteto. Kajti mrsi kakšen travnik, ki je, ali pa mrsi kakšen gospodar, ki je moral nek režim uvesti zaradi izrazitega okoljskega interesa, je prenehal skošno pri tako poznem terminu in se je začelo zaraščati pravim z dokazljivimi rezultati s slikami fotoorto v časovni skali. Zato trdim, da takšni ukrepi nikoli ne smejo biti na silo, na prisilo. Mi moramo kmete izobraziti in povedati, na kakšen način lahko vendarle obdelujejo svoje zemljišča. Sam sem naravoslovec, vem, kaj pomeni varovanje naravnih vrst in da je vsaka naravna vrsta še kako pomembna na tem planetu Zemlja. In zato je potrebno, da jih varujemo. Ampak mi moramo najti način, kako varovati tudi naravo, istočasno pa skrbiti za to, kar sta že moja dva predhodnika povedala, da na koncu dneva, na koncu meseca, na koncu leta kmetiji ostane tudi primeren ekonomski rezultat. Ne, imamo nekaj primerov iz tujine, ko so znali tudi to pozno košno lepo uspešno prodati. A ne? Da nadaljujem, ko smo se borili za SKP, tudi za finance, jaz sem zelo vesel in ponosen, da smo uspeli v SKP pripeljati dodatnih 310 milijonov evrov v času mojega ministrovanja, v času vlade gospoda Janeza Janše, kajti to bo zelo pomembno vplivalo na investicijski cikl na kmetijah, na prilagajanje in tako naprej. Ampak se moramo pozavedati še nečesa. Kmetija mora biti finančno sposobna tudi drug del pokriti. Torej, denarja bo verjetno dovolj, mi moramo poskrbeti z ostalimi ukrepi, da bodo kmetije dovolj finančno sposobne, da bomo ta denar sploh lahko pokoristili. Ne? Ampak dodali smo tudi sredstva za območje z omejenimi dejavniki. Če gremo malo po Sloveniji pogledati, to so najtežji pridelovalni pogoji. Tudi sam trdim, da bi morali tam dati verjetno tem kmetom medaljo, ker ustrajajo, zaradi katerega imamo Slovenijo obdelano, poseljeno, lepo za turizem, za vse to, kar jim tudi vsi hodimo na sprehode in tako naprej. Ne? Zato obžalujem ukrepe, kot so obdavčitev dodatnih OMD plačil. Ne, dodatno obdavčitev teh OMD plačil, kar pomeni to, kar smo dodali v prejšnji vladi, vse bo s premembo tega sistema obdavčitve praktično steklo nazaj v proračun. Torej, kmetije bojo dobile temu primerno manj, ne, nismo prav veliko naredili kljub tej borbi in kljub dodanim finančnim sredstvom. Ne. Pa bom zaključil s to mislijo, da je verjetno ta trenutek čas, da se začnemo resno pogovarjati o naslednjem programskem obdobju. Ne zadnje leto, ne zadnje dve leti. Zdaj. Vredno odmisliti v neki skupini, odmisliti te čiste aktualne današnje probleme, ki jih imamo, ampak začeti resnično strateško razmišljati. Kam želimo s slovenskim kmetijstvom v Sloveniji čez 10, 15, 20 let? Kje koncipirati samooskrbo? Kje kako poskrbeti za te kmetije, družinske kmetije, ki so pomembne za samo oskrbo v Republiki Sloveniji, na drugi strani pa poiskati ukrepe, s katerim bomo vendarle ohranjali poseljenost, obdelanost slovenskega podeželja. Torej, za te gorske, hribovske, obmejne kmetije in tako naprej, ki so praviloma manjše in ki praviloma opravljajo tudi kakšno drugo pomembno funkcijo v tej državi, ne zgolj samo oskrbo in ne zgolj kmetijstvo. Torej, verjetno je zdaj čas, da se trezni glav, brez nekega časovnega presinga, začnemo resno o tem pogovarjati. In bi bilo zelo dobro, ne, če bi morda tudi vlada pričela resno s temi debatami, če smo že omenili politiko, a ne, da bi se torej tudi politika začela sedaj ukvarjati z novim programskim obdobjem, kljub temu, da smo tega praktično šele začeli. Gospod Tomašič. Ja, vidite, res je, Slovenska kmečka zveza je dala takrat pobudo, da ne podpiramo strateškega načrta SKP, če dodatna sredstva se ne dobijo, no in so se dobile, to je res. Ampak, gledajte, jaz sem, mislim, da je edini, ki sem v prejšnji vladi in s tej vladi ostro nasprotoval strateškemu načrtu skupne kmetijske politike, ker ni ciljno usmerjen v pridelavo hrane, v povečanje samooskrbe. Vse floskule so politične, ja, pa delamo tudi tako glavno, ni res. Ker vse je narejeno, kako bomo pridelali manj, ne več, ali zadosti.
In slovenska samooskrba je pod 50% porazna. Res, da mi z različnimi kulturami ne moremo konkurirati italijanski pridelavi, ki je pridelana, recimo, zelenjava v služnem lastniškem sistemu. Ampak, gledajte, če bi mi samo en, ki sem se boril že pod gospodom Židanom, pa po vseh ministre, neposredna plačila lahko dobi tisti kmet, ki obdeluje zemljo in prideluje hrano. Pa tu ne Evropska unija pustila, da bi dali v preambulo. Pa nismo. Ker so lobiji v zadnji preveliki, ker 15% lastnikov zemljišč dobiva ta sredstva, ki jih ne bi smelo dobiti. Potem so pa nekateri na ministrstvih pa vse, samo da bojo tisti gospodje, doktori, pa razni odvetniki, sodniki, zdravniki, lahko dobili te sredstva. In to tudi še bi potem pridelavo, ni kolobarjan in tako naprej. Ampak, če se vrnem še en korak nazaj. V letih Drnovške vlade smo zahtevali večji denar za kmetijstvo, tudi celi smo zelo dober. Takrat smo porabili 1,7 bruto domačega proizvoda za kmetijstvo. Sedaj nekje okrog procenta več ali manj gre. To je okrog 400-500 milijonov manj denarja. In zato je stanje v kmetijstvu tako šibko, tako slabo in tako ni položaj tako vprašljiv, da se nekateri mladi ne odločijo. In to je pomembno. Po drugi strani ne spoštujemo rimske pogodbe, ker lepo govori, da pridelava hrana mora biti in spoštovati kmeta in mu zagotavljati primeren ekonomski dohodek, ki drugače ne bo preživil. In danes pa gledamo obratno, multinacionalke, trgovina, tu se vse izčrpava, kmetijstvo, podeželje in s tem se šibi. Gospod Balažič, vi ste želeli komentar. Ja, se strinjam. Veliko je teh takih postavk, ampak mogoče čisto v ilustracijo, kaj pomeni recimo, gospod nekdani minister je prej govoril, da so te subvencije za obdelovanje teh omejenih območij ponovem obdavčene. Kaj to recimo pomeni za neke mlade prevzemnike ali pa za nek mlad par, ki želi ustvarjati ali pa delati na kmetiji? Ne? Predstavljajte si popolnoma enostavno situacijo, vsi vemo, dobimo tiste dohodninske napovedi, odločbe in ponovem se 50% teh subvencij po zakonu o dohodnini, ki je zastopil veljavo januarja meseca, šteje v tvoj prihodek. Kaj to pomeni za mlado družino? Verjetno padeš kakšen dohodninski razred više. To pomeni, da plačaš več za vrtec, dobiš manj otroških dodatkov ali pa si upravičen do kakšnih, nisi več upravičen do kakšnih drugih socialnih transferjev. In s tem v bistvu naredimo dvojno povratno zanko. Ne samo, da se ta denar, ki bi moral biti prvenstveno namenjen kmetom, vrača nazaj v proračun, da ga država deli po svoje, ampak vzamemo določenim ljudem še motivacijo, da bi lahko delali. Ne? In taki ukrepi so slabi in tukaj zelo delim mnenje, da bi se mogli zdaj v tem trenutku usesti, postaviti cilj, se odločiti, kako kmetijstvo želimo. Glejte, jaz bom zelo direkt povedal, veliko naših ljudi, pa veliko v Sloveniji je zelo razširjena ta navada, da radi sedimo na dveh stolih. Vse v kmetijstvu ni nič drugače. Eni bi bili radi malo profesionalni, pa toliko amaterski, ravno zaradi tega, da bi teh subvencij največ dobili. Ampak, veste, mi se moramo odločiti, kaj želimo. Želimo, kater del kmetijstva mora biti profesionaliziran, kater del pa mora biti tisti namenjen, ki bo za ohranjanje te krajine, recimo gorske kmetije in podobno, da ljudem pomagamo preko neke vrste socialnih transferjev, zato da ostanejo tam in to krajino obdelujejo. Oboje naenkrat ne bo šlo in tega bi se mogli zavedati. Pa ni treba daleč. Samo čez mejo se treba ozreti v Avstrijo, na primer, tam je en zelo zanimiv podatek. 70% subvencij dobijo gorske kmetije. Pri nas večino subvencij dobijo ravninske kmetije in tiste, ki so velike. In to so vse te izzivi, ki mogoče niso pravilno zastavljeni oziroma ki so netrajnostni. Ampak potem pa skočim na aktualno, realno slovensko politiko, ker pa vidimo, da je samo omejitev na omejitev. Tako kot sem rekel, zakon o dohodnini, kmetje rečejo, dovolj je, dajo tiste svoje zahteve, dobimo zakon o živalih, dobimo zakon, ki praktično uničuje kmetijsko gozdarsko zbornico in tako naprej. In namesto, da bi politika imela to modrost, stopila korak nazaj, na vse zadnje pomagala človeku na koncu dneva, ker samo za to se gre. Nekdo, ki nekaj dobro dela, ki zna gojiti hrano, ki zna skrbeti za živali, takemu je treba dati svobodo, da to lahko dela. Ampak ne. Spet smo pri palici, tako kot sem predajal, in raje to učemo, namesto, da bi rinili naprej. In to je ta škoda, te
bom rekel, te zaplankanosti, v kateri dejansko živimo. Gospod Podgoršek. Ja, vse danes bomo verjetno velikokrat rekli, da se kar strinjamo z večino izgovorjenega, pa vendarle, da ne bo ostalo nepreslišano. Ne? Če mene vprašate, če sem kot kmetijski minister, ki je sprejemal SKP, ne, zadovoljen s samim SKP-jem z vidika kmetijstva, bi mirno odgovoril, in to sem velikokrat na glas povedal tudi prej, da nisem zadovoljen. Kajti ta SKP, skupna kmetijska politika, ne, je morala slediti evropskim osnovnim okvirjem, znotraj katerih smo bili zelo svobodni, ampak osnovne okvirje je pa zelo jasno določala. Torej 35% drugega stebra za področje okoljskih ukrepov, 25% prvega stebra, s tem, da smo mi, hvala Bogu, upoštevali nek rabat, ki se je lahko to zgodilo, da smo vsaj prvi stebel razbremenili maksimalno, tako da smo na dobrih 15%, ampak to so okviri, ki smo jih enostavno mogli upoštevati. Vse države Evropske unije. Ne? In v okviru tega dela menim, da smo naredili saj, ne bom rekel, da je najboljši, ne bom rekel, da je idealen. Če bi bil jaz tudi danes minister, bi ga šel zagotovo že odpirati in popravljati, priznam tudi to. Ampak verjetno smo pa v tisti, tudi časovni stiski, naredili v najboljši veri, da delamo najboljše za slovensko kmetijstvo. Kar je bilo sploh možno na neko ogrodje, ki nam ga pa je podala Evropska unija. Spomnimo, da so pogajanja potekala med Evropskim parlamentom, svetom, torej ministri in Evropsko komisijo praktično 3-4 leta. Da smo mi šele konec junija 2021 šele izvedli končna pogajalska, končna dogovorjena izhodišča. Konec leta smo ga pa mogli oddati na Evropsko komisijo že strateški načrt. Kot predsedujoča država niti pomislili nismo, da ne bi tega pravočasno naredili, ne, ker bi bo to sila slab zgled. In se ne zgovarjam na časovno stisko, daleč od tega. Trdim, da smo v dobri veri delali, kar smo lahko, v znanih okvirih, ki smo jih dobili strani Evropske unije. Ne? No, jaz se prav ne strinjam, no, ampak... Sej, z gospodom Branko, tam ja. Se večkrat nismo strinjala in to je ravno bogatstvo teh najnih razprav. Tudi, ko govorimo zdaj o nacionalnih sredstvih, drži 1% nacionalnih, pri gospodu ministru Smrkolju, takrat v času vlade Republike Slovenije, ki je vodil gospod Arnovšek, no, zdaj je približno 1%, ja, se prosponu nacionalnega proračuna, kateremu posebno dodamo skoraj še 1,5, ne, toliko evropskih sredstev, kajti prvi steber je v celoti EU, drugi steber je pa zdaj 50% slovenske, 50% EU deležbe. Tako približno zgleda tale naš strateški načrt. Ne. Se pa strinjam z vsemi temi vprašanji, ne, zakaj slovenski ravninski kmetje, ki so veliki kmetje, ki so stroškovno mnogo bolj učinkoviti, dobivajo praktično skoraj da enake subvencije kot gorski, hribovski, majhni. Gospod Branko se bo zagotovo spomnil razprave o degresiji za največje prijemnike, ne o omejitvi kapice, tudi to je bila enkrat na mizi, o degresiji, torej o zmanjšanju subvencij samo za nekatere hektare nad 100, nad 200, nad 500 hektarov in tako naprej, oziroma nad določeno vrednostjo neposrednih plačil. Ne. To je bil en najtrših pogajalskih procesov znotraj sprejemanja SKP-ja. En najtrših pogajalskih procesov. Ne, ker so se in predstavniki teh velikih kmetov v Sloveniji postavili na trdno stališče, da tega pa ne damo. Ne. Predstavniki ostalih kmetijskih organizacij so zahtevali še več. In potem smo iskali v vse te zgodbe, in tukaj je verjetno ta kritika, ki je upravičena, na koncu smo mogli pristati na kompromise. Ne gre drugače. Na kompromise pa vseeno menim, da smo naredili kar korak naprej. Degresija je v strateškem načrtu, omejitev za največje investitorje je v strateškem načrtu, torej se bo zagotovo proti koncu programskega obdobja to poznalo, ker bojo lahko tudi kmetije kar naenkrat lažje prihajale do evropskih sredstev, ker je bo manj povpraševanja od največjih. Torej, te neke omejitve za te, ki so stroškovno najbolj učinkoviti, so. Ne? Te omejitve so v strateškem načrtu in zdaj zagotovo pa, kot sem že dejal, če bi bil danes minister šel zagotovo takoj odpirati strateški načrt, no, lažem, počakal bi na konec subvencijske vloge, kampanje, ki še teče, zato da bi pogledal, kateri ukrepi so tisti, ki so se prijeli pri kmetih in kateri niso, in takoj zatem bi šel popravljati strateški načrt na način, da bi bili drugo leto lahko bolj učinkoviti. Kajti v letošnjem letu še ne pričakujemo skladno z dogovorom na Evropski komisiji nobenih sankcij, nobena država, če ne dosegamo teh nivojev, počasi bojo pa tudi sankcije, ne, na tem področju. Zato je potrebno evalvirati takoj, zdaj, pogledati, kaj je dobro, pogledati, kje so še izzivi, kako pripraviti
te podlage za ukrepe prvega in drugega stebra in temu primerno popraviti strateški načrt. Se strinjam, mogoče samo eno stvar bi dodal, že to jesen bo priložnost poprave strateškega načrta za Evropsko komisijo. Tega se je treba zavedati. Ampak mene skrbi, kaj dela ministrica danes, ker kakor je meni znano, vem, da več časa porabi za to, da išče rešitve, kako oduzeti kmetijsko-gozdarski zbornici svetovalno službo in jo prenesti v neko drugo organizacijsko obliko, namesto, da bi se lotila ravno te evalvacije, problemov in vendarle potem priprave pogajanj za Evropsko komisijo, zato da lahko izpogajamo boljši položaj oziroma da lahko izpogajamo določene izjeme. In vse se da. Ni tako težko, vendarle naš graz šteje vseeno enako v teh institucijah in če bi se res zavzeli, bi lahko premaknili marsikaj. Ampak jaz to inicijativo pogrešam. Gospod Tomašič. Ja, jaz sem drugačen, jaz sem zmeraj, ma nisem oportunist, ampak vidim, da ne gremo po pravi poti. Glejte, cilj strateškega načrta je, kako bomo zagotovili slovenskemu potrošniku kvalitetno, zdravo hrano. In tega cilja ne sledimo. Mi sledimo oni cilj. Kako bomo varovali okolje, naravo. Naša narava je čudovita, je obvarovana. Jo ni treba za tem ukrepiti. Mi, ko hodimo v Bruslju, ne znamo reči v Bruslju ne. Pri nas tega ni potrebno, ker mi imamo, kot sem že prej naštel, tudi najmanjšo obtežbo v Evropski uniji na recimo živine, eno glavo velike živine na hektar, recimo Nizozemska ima 6. Ampak mi se morda vsi te birokrati, ki so v tej mašineriji, samo kako bi tu predalčkali, drobili, nastavljali in bili všečni Bruslju. Mi bi lahko manjšali ukrepe, lahko bi tu pomanjšali, ono pomanjšali in naredili bolj enostavno, kmetu bolj dostopno. Ker gledajte, ali bo kmet lahko orje 20. maja, ali lahko 15, ali take neumnosti, vreme ni naklonjeno. Mi toliko zdaj se predalčkamo, kot je ta kmet, je računalnik, ki bomo vtipkali. Umetna inteligenca ne bo dala hrane, je rekel zadnjič gospod Lukšič na našem posvetu pomen kmetijstva in podeželja za slovenski narod. Samo kmet je tisti, ki bo prideloval hrano. In gledajte, vse gre na hrano. Tudi danes smo tukaj mi zaradi hrane. Hrana je strateško orožje. In na tem v Sloveniji sploh ne govorimo. Ker zame je cilj skupne kmetijske politike, ali pa težki načet, ali bomo povečali samo skrbo, bomo zagotavljali hrano. Veste, ko nekaj bo narava naredila narobe, ali ko bo prišlo do nekih neredov, kot je zdaj Ukrajina, zmanjka. In ne bo v Lidli Hofru, ker ne bo imeli odkje pripeljati, ali pa v Šparu, ali pa v Merkatorju. Tukaj bo doma, moramo pridelati. In tega zadnje politike, ta pa sploh, ne razumejo. Ne vidijo, da je to njihov glavni cilj ministrstva za kmetijstvo. Pridelava hrane, pomoč kmetijstvu, iti nasproti, jim dati možnost, da kmetujejo, ne pa stalne ovire. Kako pa bi lahko v Sloveniji izboljšali samo oskrbo? Samo oskrbo se hitro izboljša. Prvo so neposredna plačila tistim, ki zemljo obdelujejo in predelujejo hrano, potem ljudem dati bolj proste roke, ne to predalčke nekako nam bomo. Glede, mi nagrajujemo danes ljudi, da mulčijo, ljudi, ki bojo samo enkrat kosili, ki ne kolobarijo. Mi imamo take ukrepe, ki človek ne more virvati, da je to možno. Da na ornih površinah prepovedujemo oranje, zato da bo nek metuljček preživil, ker se je iz varovanega območja preselil na kultivirano območje. Mi imamo največ, veliko teve biosfere, tako različne. Mi imamo 60%, skoraj 70% gozda, šikare, to se pravi neobdelane zemlje. A v tej veliki naravi, a ni zadost velika ta biosfera, pestrost, življenjski ritem, ki dejo, ne, mi bi še na te ornih zemljih kmetom prepovedali, da bi kmetovali, še to bi omenjevili, kume avgusta boste kosili, ja, kam pa gremo? Ma tu ni prava pot. Po drugi strani pa neko priznanje, tudi delitev dohodka. Od bil do vilic, kot sem rekel, prvi dobi premalo in če bo zdaj te masne bilance res zaživele in da bomo ta sledljivost, ker gledajte, v Slovenijo prihaja polno hrane, ki se jo potem iz drugih celin in se meša med slovensko hrano in se podaja. Čeprav si pravi, da vse je nadzirano, vse je pod kontrolo, pa mi tega ne verjamo, ker vemo, da potvorbe so. In potrošnika ne smemo zavajati in to ni prava stvar. Spoštovani gosti, najlepša hvala za zdaj. Drage gledalke in dragi gledalci, čas je za kratke oglase. Drage gledalke in dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Signal, kjer smo sredi razprave o slovenskem kmetijstvu. Gospod Podgoršek, odprli smo že temo evropske zakonodaje in kako to vpliva na slovensko kmetijstvo. Trenutno ena najbolj
kontroverznih besed v Sloveniji se zdi Natura 2000. Lahko razložite, kaj to je in kako vpliva na nas? Ja, Natura 2000 določa uredba o posebnih varstvenih območjih, ki jo je Republika Slovenija sprejela ob vstopu Slovenije v Evropsko unijo, to je leta 2004. Takrat je pod Naturo 2000, če lahko skrajšamo, posebna varstvena območja z enim imenom. Takrat je ta natura obsegala okoli 35% ozemlja Republike Slovenije. V obdobju do danes smo dodali še dobra 2%, kar pomeni danes smo na dobrih 37% ozemlja Republike Slovenije in to je med vsemi državami Evropske unije daleč največ. In takrat, ko smo vstopali v Evropsko unijo, ko smo se začeli od naturi pogovarjati, je bilo to zelo všečno, da je Slovenija, kot je že gospod Branko Tomažič omenil, lepa, z bogato biodiverziteto, z ohranjeno pokrajino, z ohranjenimi naravnimi viri. No in takrat se ni nihče zavedal, kakšne bodo morda posledice teh varstvenih območij čez 10, 15, danes 20 let. No, danes pa govorimo na teh posebnih varstvenih območjih tudi o posebnih režimih rabe, ne, in to, kar smo zdaj veliko krat tudi v medijih zasledili, primer Ljubljanskega barja, prepoved v bistvu rabe, košnje oziroma prepoved, no, košnja 15. augusta je zame enako, kot če jo prepoveš, kar je takrat sama slama, to vsi živinorejci vejo in to ni primerno za krmo praktično skoraj nobene skupine živali. Torej, danes smo pa v tem, kot so že tudi prej uvodoma omenil pri teh trajnih travnikih, ne, območja z občutljivimi trajnimi travini, da takšni režimi, kot se sedaj predlagajo, verjetno povzročajo tveganje, da bomo bistveno poslabšali biodiverziteto v Sloveniji. Sam enako trdim, kot je že gospod Tomažič prej omenil, da slovenski kmetje so vse zgodovini do danes ohranili naravo. Zaradi slovenskega kmetijstva imamo tako bogato biodiverziteto, da ko sem imel tudi sam neformalno srečanje ministrov za kmetijstvo v času predsedovanja Slovenije Evropski uniji, so bili odprtih ust 2 dni, ko smo se vozili po Sloveniji. Ne? In včasih smo se hecali, kot da imamo občutek, kot da bi ta evropska resolucija o biodiverziteti dejansko nastajala v Sloveniji. Da bi prepisali to, kar v Sloveniji že dejansko obstaja. In zato menim, da v tem delu bi lahko naredili več za to, da vendarle razložimo tudi Evropski komisiji, da v Sloveniji biodiverziteta kljub vsemu manj ogrožena kot v marsikateri drugi državi Evropske unije. Zdaj, včasih se radi izgovarjamo na Evropsko unijo, ne? Moramo in je tam bilo to predpisano, sprejeta uredba in tako naprej. Ne? Sam imam izkušnjo, ko se da tudi v Evropi doseči, pa ne kot predsedujoči, ne, takrat si bolj uradnik, če sem zelo iskren, takrat bolj vodiš, ne vsebinsko, ne sodeluješ tako pomembno v razpravah, no ja, dnevni red določaš in to je kar pomemben, ključen del, kar se tiče vsebine posameznih sej sveta ministrov. Ko še nismo bili predsedujoči, smo se pogajali za izhodišča nas ministrov, za pogajanja SKP za celotno Evropsko unijo. Torej, mi ministri smo se morali med sabo pogajati za enake izhodišča. No in dobimo tisti večer, verjetno je bilo že kar 11 večer ura, ko dobimo na mizo predlog takrat predsedujoče Nemčije. Ne? Sam sem bil točno 4 dni minister takrat, se spomnim tega. In kaj, ta predlog je bil za Republiko Slovenijo, za naše kmetijstvo izrazito nesprejemljiv, zato ker bi slovenske kmete po tem predlogu spravil v bistveno večjo težavo, oziroma v drugačno pozicijo, kot so pa to kmetije v državah z večjim poprečjem kmetijstva. Ne? Torej, več dela, oziroma več birokratizacije, več omejitev bi imeli tako pri kolobarjih, kot pri prahi in tako naprej. Ne? In moje stališče je bilo, da ni pomembno, kje je kmetija v Franciji, Sloveniji, Španiji, Hrvaškem, ni pomembno. Na koncu smo na policiji vsi enaki in zato moramo imeti tudi kmetije enako rangirane v vsej Evropi. In kaj smo takrat naredili? Ne? Lahko bi rekel, kaj čemo, Evropa je predpisala, ne? Nismo tega naredili. Jaz vem, da sem rekel ekipi v Bruslu, da s tem dokumentom jaz ne grem niti na avion proti Sloveniji, ker bom jutri bivši minister. Ne? Dejansko, kaj lahko naredimo?
In smo šli od podobno mislečih držav do države, v pol treh zjutraj smo imeli z dovolj podpisov drugih držav, skupaj z sosedno Avstrijo smo podali potem jasen signal predsedujoči, da ta predlog ne bo šel čez, da bomo preprečili sprejem sklepa sveta, da ne bo šel čez in da predlagamo to, to, to in to. In ob pol petih zjutraj dobimo popravljen predlog z vključenim našim predlogom. In potem smo lahko glasovali za. Torej, ampak treba je delati. Ne? Kot smo dejali, ni vedno vse, ampak treba je delati takrat, ko se sprejema. Zdaj, ko enkrat sprejeto, je res že težje. Bodimo tudi iskreni. Ne? Treba je delati v fazi nastajanja. Ne? In tudi zdaj je ta fito uredba v Evropski uniji, v Evropskem parlamentu, ki se sprejema, torej, ki bi preprečila rabo fitofarmacevskih sredstev na vseh območjih Natura in drugih zavarovanih območjih, kar je za slovensko, predvsem za Slovenijo zelo problematično, predvsem z vidika trajnih nasadov, ne, ki je večji del trajnih nasadov v teh območjih. In zdaj je čas, da tudi tukrat naša diplomacija, vsa kmetijska in še kakšna, naredi vse za to, da se ta fitouredba ali prepreči, ali tako spremeni, da bo vendarle zadeva drugačna. Tukaj vem, da intenzivno dela naš evropski poslanec, gospod Bogovič, ravno na tem delu tudi skupaj sva bila, še enkrat sva imela priložnost biti letos pomladi v Nemčiji, tudi pri evropskem tem predsedniku odbora za kmetijstvo Evropskega parlamenta, gospodu Linsu, na ni drugi sicer zadevi, smo se zelo veliko tudi o tem pogovarjali. Ne? Torej, tudi Slovenija, majhna, kakorkoli, z 2 milijonoma prebivalcev, ne, ko včasih se tudi ta kvota šteje, ko govorimo o glasovalni moči posamezne države, ne, lahko s pravim pristopom mora biti resno spreminja nekatere ukrepe, ki se sprejemajo v Evropski uniji, v fazi sprejemanja. In zato trdim, da tukaj je naša priložnost, tudi v tem trenutku, da bi to lahko naredili. Lahko bi se spogajali, lahko bi vredno dosegli kakšen drugačen rezultat. Moje izhodišče, ko smo že govorili tudi o tej fitouredbi, je bilo vedno, da smo za to, da se varuje narava in okolje. Kdo drug, če ne kmetje, moramo to varovati. Ne nazadnje, mi v tej naravi pridelujemo hrano, rabimo čista tla, čisto vodo, zato da lahko namakamo in tako naprej. Ampak, ko sprejemamo ukrepe, moramo upoštevati izhodiščno stanje posameznih držav članic. Gospod Branko je že omenil, intenzivnost na Nizozemskem je povsem drugačna kot v Sloveniji. Moje stališče je bilo malo za šalo, malo za res. Naj nas najprej druge države ujamajo, potem gremo pa skupaj navzdol, če bo sploh še treba. Ne? Če bo sploh še treba. Ne pa, da lezemo nekoga, enega bo spravili že pod možnost kmetovanja, ko bo drug še vedno zelo intenziven, bolj kot smo mi danes. Ne? In to so stvari, na katere je potrebno v tej evropski diplomaciji stalno opozarjati. Mogoče ja, tukaj bi dodal malo nadgradnje tega, ta uredba o fitofarmacevtih se je v bistvu znotraj skupine Evropske ljudske stranke se je sklenilo, da se nobenih novih omejitev za kmete ne bo uvajalo, dokler se seveda ta program skupne kmetijske politike 2023-2027 nekako ne implementira po državah članicah. In eno zadnje glasovanje v Evropskem parlamentu je v bistvu vse te poskuse že ustavilo oziroma uvrglo. In tukaj se ni zabud, da bomo šli po tej poti naprej. Se pa strinjam, da je gospod minister zelo dobro opisal način razmišljanja Evropske unije. In tukaj moramo iskati in moramo biti trdni. Veste, velikim državam, sploh tam, kjer imajo določene probleme, pa v kmetijstvu izrazito prednjači, recimo Nizozemska, in kakšne druge, seveda je velikim državam v interesu, da se določene stvari po Evropi rešuje po uravnilovki. In ker so sposobni, ker vejo, da se morajo na ta način spogajati, to enostavno porinejo skozi Evropski svet in če smo tiho tukaj, če sklonimo glavo, smo potem seveda mi na slabšem. Pri nas se porabi teh stvari manj, pri nas je biodiverziteta mnogo boljša. Recimo samo za ilustracijo, en mit ali pa eno zadevo, ne, veliko krat slišimo, da slovenski kmetje polivajo vrtnine ali pa pridelke z glifosatom. Veste, koliko, kje se porabi v Sloveniji največ glifosata? To je eden izmed teh najbolj strupenih pesticidov. Dars in slovenske železnice ga porabijo 65% vsega glifosata v Sloveniji. Ne pa slovenski kmet. Ne pa slovenski kmet. In jaz bi tukaj bi iskal te priložnosti, mogoče ne samo za nas kot politike, ampak recimo oblast bi tukaj lahko rekla, glejte, sej, če mislimo resno zelenim prehodom, če mislimo resno zmanjšanjem stvari, pa
pa dajmo pokazati z našim vzorom, kaj se da narediti, pa dajmo vložiti ali pa najti kako drugo tehnologijo, da mogoče pa glih DARS pa slovenske železnice ne bodo uporabljali to glifosata, ampak damo kakšno drugo rešitev na mizo, se skozi par let dokaže, da ta rešitev deluje ravno tako učinkovito in se potem seveda to enostavno prelije na kmete in imamo tega manj. A veste, to logiko jaz pogrešam. In tukaj bi lahko, se pravim, lahko bi se igrali, lahko bi bili tisti, ki bi te dobre prakse spravljali naprej. Predvsem pa to zavedanje, glejte, slovenski kmet očitno dela nekaj prav, če imamo zemljo in naravo najboljšo praktično med primerljivimi državami Evropske unije. Ja. In na to bi mogli biti ponosni. Gospod Tomažič, vi ste že prej omenili multinacionalke. Kako pa je s konkurenčnostjo slovenskega kmetijstva na mednarodnih trgih in tudi kdo določa cene hrane pri nas? Večkrat slišimo, da slovenski kmet zaostal, da ni tehnološko opremljen, kar ni res. Slovenski kmet v vseh panogah ima take lahko pridelke, kot imajo drugi evropski kmetje. Tehnološko zelo dobro podkovan in tudi, rekel, je pa res, da ni primerljiv z velikimi deželjami, ki imajo tisoče in tisoče hektarjev določene monokulture ali žita ali koruze ali sončnic, da je naša razdrobljenost nas šibi. Multinacionalke pa hočejo nekako komplet trg sveta, one da bi vodile. In tudi zato se uničuje samo skrbo v Evropi. To prejasle bomo enkrat dojeli, ampak to je cilj preko okoljevarstvenih ukrepov, preko zveri, to se postopoma ne uporaba fitofarmacevtskih sredstev, a iz Južne Amerike, iz Afrike bo pa prišlo gor, ker vemo, kako se škropi tam, da ljudje umirajo, tista hrana je pa dobra za evropski trg. Ne? To je nerazumne stvari. Ne? Jaz mislim, hrana, ki prihaja iz drugih celin v evropski prostor, lahko pride, če spoštuje pogoje pridelave, kot jo more spoštovati evropski, slovenski kmet. In potem je zame neka poštenost, drači vse lari fari ali, bi rekel, spinarija strani evropske politike. Ker take evropske politike ne maramo. Mi bomo živeli v neki lepi, čudoviti naravi, tudi ne, ker ne bo več obdelana, če ne bo kmeta, po drugi strani bomo pa jeli slabo hrano, ki bo vplivala na naše zdravje. Ker če hočemo biti zdravi, moramo najprej dati največ hrano. No, multinacionalke res usmerjajo cenovne stvari, rušijo trge. Recimo, sedaj nas ruši slovenski trg pšenica Ukrajine. Evropska unija je rekla, moramo pomagati Ukrajini. Seveda moramo, ampak ne da bo prišla tona pšenice po 130 evrov na slovenski trg, po drugi strani pa vemo, da lani je bil odkup okrog 300 evrov tona. In če bo letos se sesul slovenski trg, kmetje ne bodo sejali. In to je ta problem. Zdaj imamo pa državo, da nadzira, da usmerja in da tudi koregira. In teve multinacionalke zmeraj znajo nekako preusmerjati. Tudi zadnjič na tem posvetu je bilo poročeno, Ukrajina in vojna v Ukrajini, tudi zaradi tega, da ni prišlo žito na bližnji vzhod. Vemo, da iz Ukrajine gre žito največ na vzhod in v Afriko. Hrana je strateško orožje. To je dejstvo. Ni več samo dobrina. In tega se v Sloveniji premalo zavedemo. Če bi rekel pa še dva stavka od Nature. Leta 1994, ko pačal v ministrstvu in je lepo naredilo teve zarise ob vodotokoh, kmetijska zemlja, ne vedete, bi šli v Visokogorje, ker Natura na Visokogorju ne bi nič škodila. In tu se potem, zdaj vidimo, kaj je prišlo. Župani so bili veseli, se nekaj boste dobili zaradi tega, ker tu bo plačeno, na konci se pa zdaj samo pritiska, zmanjšuje pridelava. Kar se ne moramo strinjati. Posebno to, da kmetje ne morejo gospodariti v svojim površinah. In zdaj se že pripravljajo presoje ustavnosti, da 33. člen ustave govori, da lastnina je sveta, država lahko z zakonom nekaj predpiše na naši površini, ne more pa kar neko uredbo ali pa s podzakonskimi aktami, ker potem je kršena ta ustavnost. In tukaj mislim, da smo na pravi poti in s te stvari že tudi ministrstvo za pravosodje nam je v enem mojem delu odgovorilo na svetniško vprašanje, ali so ustavnost to, da ti neke država predpisuje, ker ni zakonom to predpisala. Gospod Balažic. Ja, mogoče bi samo na kratko dodal, glavni problem Ukrajine seveda treba je pomagati, ne? Ampak način, na kakršnega se to dela, je pa mogoče tist, ki strela v koleno, predvsem naše pridelovalce. Veste, sej ni težava v tem, da pride pšenica ali pa moka iz Ukrajine na naš trg. Težava je v tem, da se je popolnoma vse omejitve sprostilo,
da je ta proizvod iz Ukrajine, ki je pridelan pod popolnoma drugačnimi pogoji kot, in merili, kot velja v Evropski uniji, v bistvu tretiran enakovredno. Pa še cenejše, naredi se dumping v ceni. In kdo bo na koncu plačal največjo ceno? Veste kdo? Tisti, ki si že zdaj ne more privoščiti, ker boš seveda šel v trgovino, kupil najcenejšo moko, ampak bomo na koncu vsi ugotavljali, zakaj čez 20 let zbolel za raki, pa za podobnimi zadevami, ker je, gledajte, žal ta stvar danes prepojena s pesticidi iz tem, kamor pride. In tukaj bi mogli biti mnogo bolj dosledni in pomagati na druge načine. Kar se tiče Nature, se ni samo na Barju, recimo ta uredba, ne gre samo za košenje trave. Ravno zadnje smo obiskali eno izmed kmetij v borovnici, kjer 6 družin pridelajo 2/3 vseh ameriških borovnic v Sloveniji. In to delajo že 40 let. In po tej uredbi v Naturi, oni ne bodo smeli vzdrževati več enih jarkov za vodo, ki so zelo pomembni za to, da imajo stalni nivo namakanja, za to, da tiste rastline lahko preživijo. In na ta način, spet, ker delamo po uravnilovkah, ker vlečemo po nekih neumnostih, v bistvu delamo iz ljudi socialne probleme. In na koncu spet izpade tisto, kaj pa je končni cilj politike. Ne, se je vendar človek tisti, ki mora biti v spredju. In vsakemu izmed nas se mi zdi, da mora biti v ključnem cilju, da so te ljudje zdravi, samo uresničeni. In hrana pri tem igra zelo veliko vlogo. Se gledajte, zgodovina Evropske unije na dveh temeljih je zgrajena. Prvi je ta, da smo prepletli gospodarstvo dveh držav, ki ste se skozi borili tako, da se enostavno ne splača več boriti. Druga stvar je bila pa ta, da smo ljudje znali nahraniti. In po v bistvu teh letih v Evropi ni več lakote. In če bomo zdaj te stvari uničevali, prihajamo v neke zelo nevarne čase. Gospod Podgoršek. Ta razprava je izjemno zanimiva in tudi sam kot minister sem v Evropski uniji vedno zagovarjal eno stališče. Pri čezatlantskih sporazumih, pri sporazumih z ostalim svetom, moramo izhajati, in tukaj mislim, da smo bili ministri dokaj enotni proti Evropski komisiji, moramo izhajati iz tega, da je vsa hrana, ki jo pripeljemo v Evropsko unijo, pridelana pod enakimi pogoji, kot to zahtevamo v Evropski uniji. Še več, kot predsedujoči minister sem enkrat na tiskovni konferenci celo poudaril še eno misel. Državljani Evropske unije preko sveda Evropskega parlamenta, preko svojih poslancev, izvoljenih v Evropski parlament, vedno bolj podarjajo vedno večji, oziroma dajo vedno večjo težo okoljske naravnanosti, tudi skupne kmetijske politike, o čemer smo že govorili. Ne? Vedno večjo naravnanost imeli smo tudi tako imenovano Evropsko inicijativo o prepovedi kletk, recimo v živnoreji. To ni samo perutnina, je tudi govedo, je tudi prašičereja, je tudi drobnica. Prepoved kletk je prepoved kletk v tej zadevi. Ne? Torej, vse več državljanov Evropske unije vedno več pričakuje od evropskih kmetov. Vedno više standarde, kar je prav. Tudi dobrobit živali, hvala Bogu, da ga imamo. In Slovenija je tukaj zelo dobra. V družbi skandinavskih držav porabimo daleč manj antibiotikov kot sosednje države ali pa države, odkudar mi uvažamo večji del hrane. Ne? Smo tukaj res, res dobri. Ne? In če bomo tudi tukaj rekli, enostavno moramo razpoloviti antibiotike, smo v Sloveniji na tanki črti, da niti tistih nujnih ukrepov, ki jih nujno rabiš antibiotik, mastitis in podobne zadeve, ne bomo mogli več zdraviti. Ne? Kajti v Sloveniji se zdaj še iz teh klasičnih rej perutnine, ne? Antibiotiki umikajo iz krme, ker antibiotiki v krmi so največji problem. Pa da se vrnem nazaj. Torej, evropski državljani če dalje več zahtevajo od evropskega kmetijstva. In pričakovanje tudi mene kot takrat predsedujočega v Evropskemu svetu za kmetijstvo in ribištvo je bilo, da bodo ti državljani Evropske unije ta svoja pričakovanja dokazali tudi z nakupnim odločanjem. Torej nam nič ne pomaga, da smo izjemno zahtevni do evropskega kmeta, kupujemo pa prehranske izdelke iz celega sveta, kjer nas ne zanima, kjer se brazilski gozdovi sekajo, ne? Za pol Slovenije na leto in tako naprej. Ampak mi bomo še vedno pač kupovali njihovo blago. Ne? Ampak v Evropi pa tega ne smemo delati. Ne? Torej, to je ta dvoličnost naših tudi evropskih potrošnikov, ne? Kjer pričakujemo pospravljeno dvorišče doma, drugje pa kupujemo iz vsega, kar se pridela in kar je mrsi, ki je res dvomljive kvalitete. Ok, verjetno je še vedno varno za potrošnika, tukaj moramo, mislim, da to poudariti, da ne bi bilo kakšnega pomisleka, ne, vendarle
organizacije, kot je tudi Slovenska uprava za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin, pri vstopu v Evropsko unijo vendarle pregledujejo prehranske izdelke in mislim, da varno je, ne? Vprašanje pa notranje kvalitete pri vseh teh izdelkih. Ne? Torej, nakupno odločanje na koncu Evropejcev bo dalo signal, ali so naše zahteve evropskih državljanov pravilne, ali se bomo odločali, bomo znali cen to, kar je na polici pridelano po usmeritvah, ki jih dajemo mi, ali mi samo zahtevamo, kupujemo pa nekaj, kar je najcenejše, kar je najslabše kvalitete in tako naprej. Ne? Tukaj mislim, da je ta razprava, ki je tudi v Evropi kar pomembna, in ta pričakovanja mislim, da kar ravno tako zelo pomembna za to, da ohranjamo modele kmetijstva, ki jih v tem trenutku, ki jih postavljamo na evropske kmetije, ne samo slovenske. Ne? Gospod Balažič, kako pa bi po vašem lahko spodbudili več mladih, da se odločajo za poklice v kmetijstvu? Sej, to vprašanje je zelo podobno, ne samo na segmentu kmetijstva, ampak povsod. Ne? Malo več svobode jim dajmo. Samo to rabijo. Malo manj pritiska strani države, manj birokratizacije, da imamo avtomatizirati dogodke. Minister je rekel, da imajo na ministrstvu vse podatke že zbrane. A veste, sej, dajmo se obnašati, kot da so te davki, ki nam jih poberejo, neke vrste storitev in ta storitev mora biti na koncu upravljena. In prepričan sem, da če bi se olajšalo marsikaterega izmed teh procesov, da bi bilo teh stvari lažje. Kar se tiče pa mladih, veste, mi imamo še en drug problem, ki je zelo velik, o katerem praktično nikoli ne govorimo, in sicer naša demografija. Pri nas bo po izračunih Draga Čeparja, ki je bil nekdani državni sekretar na Ministrstvu za socialo, v naslednjih 30 letih umanjkalo 270 tisoč ljudi. Do zdaj to reguliramo s tem, da se pač ljudje v Slovenijo priseljujejo in držimo tisto številko okrog 2 milijona prebivalcev. Ampak veste, kdo izmed teh priseljencev bo šel delati na kmetijo in proizvajal hrano? Popolnoma nihče. In tukaj bi mogli naštudirati ne samo spodbude tem mladim podpore, da bi te stvari prevzemali, ampak se lotiti tega izziva nekako z neko celovito politiko, da bi res to zaživelo. In tukaj imamo ogromno priložnosti. Gospod Tomažič, eno najpomembnejših vprašanj, morda zdaj za naše gledalce. Kako pa lahko mi, kot slovenski potrošniki, podpremo in pomagamo slovenskemu kmetu? Veliko, veliko. Pred 12 letmi sem na Kmetijsko-gozdarski zbornici, sem bil podpredsednik, tako da je bil celi smrkoli predsednik, dal pobudo, da bi kupujemo domače. Pa niso sprejeli, bi rekel, službenci. In pa ne smo mogli z neko prisilo, da gremo v ta projekt. In smo šli v ta projekt. To je bilo bohokletno. Trgovci so se smejali, krčali, da tu ne smejemo, mi smo v Evropski uniji. Potem celo vlada ni prisluhnila temu. No? Kasneje pa so vseeno, počasi vidi tudi na vladi, kad je prišel gospod Židan, smo začeli kupujmo domače, kupujmo sami sebe, kupujmo delovna mesta in kupujmo zdravo hrano, domačo, kupujmo lokalno, zdaj moderno. Ne? In kdo je začel potem oglaševati po pomembnem ta kupujmo slovensko domačo hrano? Trgovci. Ker so vsem privabljali slovenskega potrošnika. Tako da slovenski potrošnik ima tukaj zelo veliko, veliko vlogo, da zaupa slovenskemu kmetu, zaupa naši hrani, ki je zelo kontrolirana, ni nikjer tako kontrolirana, da je zdrava, iz zdrave narave, zelo malo, kot je rekel gospod minister, on se je boril, da Slovenija ne more od tukaj je dol, ampak to in potem dol pri antibiotiki, tako da se ti mora zahvaliti, to je bilo res pravo dejanje. Naša, rečemo, super hrana, kakor hočemo, kako še bolj navdušiti slovenskega potrošnika, da bi kupoval domače, vemo, da na konci je proračun tisti, ki ampak tisti proračun te potem jutri pelje pa zdravniku, pa tam izgubljaš, pa ne moreš delati, pa imaš težave s tako in drugačno stvarjo. Tako da, jaz sem dal tudi predlog zdaj kot državni svetnik, da bi v vse zavode dali možnost 50% lokalno nabave, spet odgovarja ministrstvo, da se ne da, da ne moramo, da moramo biti evropske, vse se da. Ker proračun bi lahko s tem dal poživel slovensko kmetijstvo, če bi dali v vse ustanove, tu so vrtci, bolnice, zdravstveni domovi, šole, da bi lokalno kupovali, bi dodaten spodbudo lokalnim kmetom, ki bi zaživeli, ki bi imeli dodaten dohodek, te kratke verige, bolj zdrava hrana.
Vse to je možno. Vse to je to. Mogoče bi samo dodal, če se namotim, se 360 milijonov evrov na leto v Sloveniji vse javne institucije, šole, vrtci, policija, vojska porabijo za nakup hrane. Ja. Zakaj ne bi tega namenili tako, kot je gospod Tomažič dejal? Lokalnim. Večji delež lokalnemu. Pa gledajte, te neumnosti pri sistemu javnega naročanja, kot jih imamo. Moja sestrična, pa vam povedal en zelo plastičen primer, moja sestrična dela v enem izmed vrtcev v Prekmurju. Zaradi sistema javnega naročanja, zaradi tega, ker je bila razlika v centih, so mogli kupiti mlečne izdelke iz mlekarne na drugem koncu Slovenije, namesto da bi kupili lokalno. Pustimo to, da je samo prevoz in vse ostalo netrajnostno. Ampak veste, kak problem se na koncu pojavil? Ena pošiljka teh mlečnih izdelkov je bila slaba. In je niso mogli zamenjati, zaradi tega, ker ni mogel ta dobavitelj v istem dnevu tega prepeljati. In kaj je bila posledica? Otroci so bili brez tisti dan, brez tistih zdravih mlečnih izdelkov. Ne? In to bi bilo zelo enostavno rešiti. In vse take stvari, se pravim, država mora biti tista, ki vodi z vzgledom. Tako, kot sem prej rekel pri glifosatu, dajmo tukaj še malo pokazati, da bolj kmeta spoštujemo. Tudi tist nakup za blagovne rezerve, famozni pšenice, ne? Ja, pa zakaj naše blagovne rezerve našim kmetom za našo pšenico niso ponudile najvišje odkupne cene, ki bi bila više od italijanske, avstrijske ali pa drugih? Veste, kaj bi s tem naredili? Se razlika v proračunu bi bila mogoče par milijona evrov, kar je na državni ravni ni toliko veliko, ampak da bi pa spoštovanje našim ljudem, ki bi rekli, evo, se končno nas pa država spoštuje. Končno se pa brigajo za nas. A veste, tu samo to logiko imeti. Gospod Podgoršek. Bom poskušal oba dva vprašanja malo podati neki misli. Ne? Kako zadržati oziroma kako mlade spodbuditi, da bodo ostali na kmetijah, da bodo delali? Prvič, eno je zelo pomembno, na kar pogosto pozabljamo, je vzgoja. Vzgoja mladega naslednika. Torej, če ne bomo doma tega naredili, nobena politika tega ne more oddelati. Drugič, kar je zelo pomembno, je zagotoviti primeren dohodek na kmetiji. Mladi kmetje so tisti, ki niso več srcem, zaradi srca, zaradi ljubezni na kmetiji, ampak je to za njih gospodarska enota. Tako je. Na koncu meseca, na koncu leta, če je rezultat, bomo to delali drugače, gremo ata kam drugam. Ne? In pa še vedno trdim, da mlade kmete je treba tudi primerno izobraziti. In tudi sam kot minister sem se pogosto boril za to, da bi vendarle tudi kmetijske poklice uvrstili med deficitarne, ker so potem je možno sproženja štipendijske scheme. Torej, dajmo tem ljudem, ki prihajajo, ja, kmetijstvo je vendarle panoga, ki nima visoke dodane vrednosti. Dajmo jim pomagati tudi štipendijo, da se odločijo za te poklice. Ampak zakaj se ne morijo? Zakaj niso deficitarni poklici? Ja, zato, ker jih ni na zavodu za zaposlovanje. Ne? In sem vedno prašal, dajte mi povedati, enega lastnika kmetije, ki da za mladega prevzemnika oglas na zavod za zaposlovanje. Ga pač ne da, ker ima sina. Ne? Ja. Dajmo pomagati in skratka, ostali smo vedno na teh zadevah z ministrom na Kraljem so se potem pogovarjali, da bi poskušali to preko drugih socialnih transferov, ampak potem je zgleda kot čas se zmanjkal in tudi verjetno malo volje. Zdaj pa vprašanje, ne, kaj lahko slovenski potrošnik naredi? Samo to, da zaupa slovenskemu kmetu in da kupuje hrano slovenskega porekla. Da pa bo to res temu, tako moramo pa tudi mi vsi narediti v verigi, da potrošnika ne pustimo na cedilu, ko govorimo o zaupanju v tem, a je res hrana slovenskega porekla. Eno je izbrana kakovost, ena je Bravo. Kupujemo domače, eno je še mrsikej. In zato mislim, da tudi sogovorniki vedo, kakšno kalvarijo smo borili, zato da smo uvedli masne bilance samo pri enem delu svežega mesa, torej pri tem, ki ga nepakiranega prodajajo trgovci. Ne? Samo za ta delček. In potem pristali na vse, tudi na to, da se obdobje zamakne, mislim, da za leto bo pol, ampak tudi ta čas bo vsak čas tukaj, ne? Ja, se bo začelo to izvajati. Ne? Ampak tukaj je pomembno, da ne pustimo potrošnika niti enkrat v kančku dvoma, da tisto, kar piše slovensko, rojeno, rejeno, karkoli že pridelano v Sloveniji, da to res ni v Sloveniji. Torej, tukaj moramo biti 100% in celotna veriga mora temu slediti. Ne? Kot nekdanji varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano poznam marsikakšne primere. Ko so me marsikakšni deležniki opozarjali v spomladanskem času, a ne, da imamo zelo veliko slovenskih, ne vem, izdelkov v akciji, žar izdelkov, a res toliko pridelamo. Ne? Pustimo stati. Ne govorim, da ne, ne govorim, da ja. Ampak včasih se upravičeno pojavlja kakšen dvom in zato, tudi zato sem kot minister vztrajal,
In celo preroško rekel bo, če je to zadnja stvar, ki jo naredim na ministrstvu, jo bom naredil. In je bila res zadnja stvar, ki sem jo naredil na ministrstvu. In mislim, da je prav. In bi pričakoval, verjetno zdaj, ko se bo zadeva začela uvajati, še ne, ker smo takšno prehodno obdobje določili, ampak kot sem dejal, slej, ko prej bo tudi tega konec, da se bodo masne bilance razširile tudi na rastlinske delo. Ne? Začeli smo najprej z mesnim, kjer je bil najbolj problematičen, ne? Potem pa nadaljeval, bi pričakoval, no, da bi to uvedli tudi v rastlinskem delu, zato da imamo resnično do potrošnika čisti obraz, jasno sliko, jasno informacijo in ga niti podrazno ne zavajamo. Prišli smo do konca oddaje. In ker vem, da je kmetijstvo tako obširna tema, da ne moremo obdelati vseh problemov, izzivov, pričakovanj v 60 minutah, vas zdaj prosim, za kratek zaključek, kaj si želite, da gledalci odnesejo tega, kaj so vaše pričakovanja, upi in morda kritike na področju kmetijstva. Pa začnemo z vami, gospod Tomažič. Ja, jaz upam, da vse te težave, ki jih ima te kmetijstvo in ki smo tudi jih na teh protestih z njimi se seznanili javnost in vlado, upam, da bo na teh pogajanjih prišlo do nekega treznega strani vlade razmišljanja in sprejelo, ker tako naprej ne more biti več. Ker je noro, da bomo zapirali, ne vem, ceste ali Ljubljano ali so obmetavali, ker potem je demokracija pade na izpitu. Ne? Zakaj ne bi prisluhnili? Neke stvari se niso peljale prav v kmetijski politiki in je prav, da rečemo s temu končamo in gremo po novi poti naprej in tudi potem zagotavljamo hrano. Drugače pa, če ne bomo začeli z naravo gospodar tako, kot je treba, kaj se večkrat pravim, in ne oprepustili stihiji raznim naravovarstvenikom in naravovarstvenim organizacijam in ekoteroristom, se ne bo slabo pisalo. Ker te ljudje nimajo realnega razmišljanja in realnih pogledov in tukaj predvsem mislim na zveri, ki delijo grozno škodo, pa parklasta divjad, ki kmetom popase neverjetnih površin, kmete rabijo krmo za živino, ne pa za divjad. In tukaj je skozi neka negativna razmišljanje posameznikov, da bi tu prepustili stihiji. V slovenskem, tako majhnem prostoru temu ni tako in ne sme biti. Gospod Balažič. Ja, v Slovenski ljudski stranki smo že pozvali vlado, pa ne samo enkrat, ampak parkrat naj vendarle prisluhne kmetom in začne uresničevati te njihove zahteve. Se vemo, kaj je naloga politikov. Naloga politikov ni, da smo najbolj pametni v celem prostoru, ampak da znamo poslušati, znamo pokazati empatijo in tisto, kar slišimo, znamo udejaniti v sistem. In tukaj bi vlada morala pokazati malo več razumevanja do tega. Najbolj bi pa kmetom prišla nasproti s tem, da oziroma največ resnosti bi pokazala, če bi pa zdaj v tem trenutku umaknila vse te pobalinske predloge, ki so jih dali v parlament. Zakon o živalih, novela zakona o dohodnini, zakon o kmetijsko-gozdarski zbornici in tako naprej. Vse te ukrepi, ki nekako silijo kmete v ekstrem, namesto da bi se jim malo pustilo, pa prišlo nasproti. Da o spoštovanju lastnine pri gradnji kanala C nič in podobnih neumnostih niti ne govorim. In za konec je gospod Podgoršek. Danes smo že veliko povedali, zato sam osebno menim, da bi lahko slovenskemu kmetijstvu dolgoročno najbolj pomagali, če bi se takoj začeli sistemsko ukvarjati s prihodnostjo slovenskega kmetijstva, kar sem danes že enkrat poudaril. Da ne bomo ponovno v časovni stiski čez 5 let, ko bo se delal nov program skupne kmetijske politike. In vse to drži, kar so sogovorniki povedali, zato se ne bom ponavljal, bi pa samo še poudaril, da kot potrošniki poskušajmo prisluhniti slovenskemu kmetu, zaupajmo mu. Mislim, da je slovenska veriga preskrbe s hrano izjemno varna, izjemno kvalitetna, drži. Verjetno bo marsikdo po tej oddaji mi poslal kakšno sliko nepravilne reje živali in tako naprej in kakšnih ukrepov. Da, tudi na cestah imamo cestno-prometne predpise, pa se še vedno dogajajo smrtni izidi in tako naprej. Ne govorim, da je to pravilno. Ne govorim, da ne delamo dobro in ne delamo varno. Ampak generalno pa menim, da je slovensko kmetijstvo izjemno dobro, izjemno kvalitetno, da imamo tiste rejce, ki imajo živali res radi, ne, pa čeprav vemo, kakšen konec jim sledi, zakaj imamo rejo živali. Ne? In imamo tiste rejce, ki znajo tudi v rastlinskem delu, tiste kmete, ki znajo tudi v rastlinskem delu, resnično upoštevati najsodobnejše tehnološke ukrepe za to, da še manj rabimo sredstvo za varstvo rastlin, še manj rabimo gnojil. Torej, slovenska hrana je kvalitetna, kupujmo slovensko, kupujmo domače in s tem bomo zagotovo dali kmetu priložnost za to, da se razvija in da obstane.
spoštovani gostje, najlepša hvala za vaš čas in za zelo zanimivo razpravo. Hvala, hvala tudi vam. Hvala za povabilo. Drage gledalke in dragi gledalci, vam pa hvala za spremljanje nocojšnje oddaje. Ne zamudite jo tudi naslednji teden, ko bomo spregovorili o slovenskem turizmu. Najlepša hvala in lahko noč.